Imam v kratkem eno snemanje, pa razmišljam o zobnem aparatu. A imaš ti kaj zame, da se ga ne bi toliko videlo? Kaj če ti povem, da ima ogromno ljudi na televiziji zobni aparat? Kaj praviš na tole? Jaz mislim, da je rešitev za tebe nevidnih poravnalnik Invisalign, ki je res čist na upadu. Poglej.